Ola, živijo, blagoslov vsem, živjo. Vrtičkarjem, rajskim, da smo sem prišel, no ne smo, sem prišel k Amadeju, v njegov rajski vrtiček in nas bo on popeljal, pa povedal, ja. Kaj je mu uspel do zdaj ustvariti. Evo, Amadej. Ja, tukaj je pravzaprav naš rajski zaselek Škibini, ne, pravzaprav, po mojem priimku Škibin. In tukaj je moj rod je tukaj od nekdaj pravzaprav, prej smo bili v Lokvi in zdaj pa tukaj na tankoško zemlje sadimo, ne. Že moj nono pol oče je zasadil tele trte tudi in vse to, kar vidi se okoli, to sadje. In pol pripelil zemljo iz vrtač različnih in tako naprej. In jaz tukaj nadaljujem in ekološko in naravno kmetujem naprej. No, pete pogledati tukaj, če vas zanima, kaj točno vse. Raste, tam recimo na te navoženi zemlji. Pač v zemljo dajo večinoma oglje, ne, se tukaj, če se vidi, kakšen košček. Je malo še, ampak zmeri več, ne. Zmeri več. In kjerkoli najdem kakšne odpadke, kakšne veje, naredim oglje z njih. In čim več različnih, takih tudi čudnih, tujih rastlin, ki jih ne poznamo, da je čim večja pestrost, ne. Recimo, to je tomatil. To je taka mehiški zeleni paradižnik, tudi drugo ime. Naredi no to take... še po Sloveniji nismo videli, pa tole lahko zdaj ja. Enega naredi ukažemo. Take lampiončke in pa se napihnejo, sicer sem jih že vse pobral, so taki majhni, ne. Da najdemo enega, ki je malo debelejši, ne. Napihne in naredi. Tlele smo 500 metrov od Lipice. Tako je. Vidite, tu je ovsena korenina, podobno kakor črna korenina, samo da je pridem tudi rožnata, dvoletnica, dve leti, drugo leto cveti. To je pastinak. In vse delam seme tudi svoje, ne, recimo. Pustiš vsako rastlino, da gre v seme, to je pametno. Zastirka posod, kar je lahko dobiš, ne? Ja, kakor je lahko dobim, tle je suho in tudi težko dobiti zastirko, res, ne. Evo, tu je recimo je japonska kopriva, shiso ali perila. Tu poskušam čim več vrst, da vidim, kaj uspeva, ne, in pol naprej razmnožujem sam, ne. Bučke, pač letos je tako suša in tudi žvali pridejo noter, če kljub temu pastirju pridejo noter, in oščipajo in pojejo, ne. To je ta topinambura, recimo, ne, raste okoli. In raste vse tukaj, ne, sem tudi ga jedel lani, ne. Sem posle ga malo skrčil, ne, ker ga ne rabim toliko. Tukaj tam so čebula jih sadim kot iz semena, ne. Uh-huh. To je letošnjo seme, pa daj si pa dal noter? Ja, zelo po zimi, ne, februar, začneš, ja. Po te paradižnice so jih vse osmukale žvali, tako da bojo, če bojo še kaj, ne. O, tudi te paprike so osmukale žvali letos. Če bo, no. Jajčeci pa končno po tolkih letih pa jih bom imel nekaj. No, tam je potem še tista bazilika, če vidiš tam naprej. Una velika grmiček. Tisti veliki so citronska bazilika, tle vmes med paradižniki so cimetova bazilika, ki pa sploh nima nekega okusa po cimetu, jaz ne vem, no, to sem zdaj probavam zdaj te no, novo neke stvari. In tam je pa še ena rdeča bazilika. No, tu so jajčevci, končno jih bom imel enkrat. Čili sem jih dal tam vmes, če bo kaj. In še poletje je še, no, upam, da bo kaj zraslo. Suša je bila, ne. Por. In tako, ne. Rožmarin. Lor. Rožmarin sem zdaj videl, da je za krčne žile zdravt. Je. Je dobro rožmarin, ne. To je lovr tudi. Vsakega pomalo, vsak leto malo več. Še tu pokažem, ki je zanimivo. Tu je rih tako, ne, kakor tale. Kakor ta tomatil, je pa tu je pa, kot ti si rekel, perujska volče jabolka, perujska je anske, večja. Anske jagode. Anske, so, to so te, te so iz Severne Amerike. One perujsko je iz Peruja, te so pa iz Severne Amerike. In daš tako je ven. So take pritlehne rastline. In to že za jest? Seveda, probi. Boš povedal, počem, ni rdeča, ja. Ali je taka rumena. Ja. Obstajajo pa tudi kitajske, oziroma... To so anske jagode. Te so
Andske, recimo, ajde, imajo različna imena za isto stvar, ne? Sočne? Ko bonbon, je res. Ko en bonbon v kežu. Točno tako. Kraš. Ja. Točno tako. Malo citronski vkus. Tako. Pa jabuk. Ja. Take zadeve, nekaj jih ne poznajo, ljudje pa rastejo dobro, ne? Trte, slive, oljke, fige, češnje. Vse. Zdaj, zdaj naprej. Tam še sem. Ta bo dolg video, ne? Bo dolg? Ja, očitno. Ja, je še kakšen tlele bliz Lipice ali pa na Krasu. Mislim, na Krasu je Rajko Bošnjak, ampak tle si pa kar pionir, ne? Jaz mislim, da sem pionir, ne, jaz kukar vem. Na tak način prav gotovo. No, pa tle vse tle okolice, pa še češnje, ne? Meto si je bilo kar dosti. Sadje je leto solik. Ja. Sušiti bo treba sadje. Je bo treba, ja, vse srki. Sušiti se, pripraviti se na... Na stvari, da lahko brez elektrike funkcioniramo. Ja. Kaki, ne? Kaki. Figa in to, evo, tle vam pa ta vrt, bi se reklo, užitkarski vrt, no. A ta je pa specialen. Specialen, tako, ja. Imaš malo več zemlje. Ja, tle, povsod je navožena zemlja, prav povsod. Tle tukaj, da zemlje ni, kot same. Tu je mala barska špinača, tudi poskušam zdaj. Da bi kaj seme naredilo. Mala barska. Ja. Ta je cime, ne, ta je rdeča bazilika. Ta je genoveza bazilika. Ta je tale zelena kitajska. Rožnata, veš kaj je rožnata? Rožnata. Tako. Tu bo za seme drugo leto, ker druge mi niso uskile. Pol te so pritlikavi paradižniki Jani, to je njihovo ime, in sicer so slovenske. Ne rabaš jih upirati s kakšnimi palcem. Ne rabaš jih upirati, ja. So pritlikavi. Skrasno. Tako. Tole tu ima tudi egidi prijatelj, ne, ima tudi tele slezenovce. Slezenovce imam, ja. No, eno so špilono. Eno so tebeli lubenica, ja. A lubenica. To tu je tebelika. To je ta tista buča lufa, če bo kaj. Lufa, to še nisem videl. Ta je tista gajlardija, tu bo drugo leto cvetela, sem jo posadil letos. Aha. Melone. Paradižniki. Zlično je tudi zelišče, jaz kar se vtaknem, kar je, ne. Tle je že malo več oglja noter, če videste, ne? Tle je že malo več oglja noter, ne? Tam na uni njive je težko, ker je velika površina. Ja, tako, tu so buče iz komposta, ker je malo... Brezke so polne, čist. Čist polne, verjetno. To jih boš mogel že kar malo upreti, verjetno. Ja, sem mislil, ja. Origano. Tle je origano, tle pa ena nektarina. Tale. Nektarina? Tle pa origano, ne? Nektarina, tale je nektarina. Ja. Ja, kar, kar pestro so si že naredili. Bezek, karkoli, imam za stirko direkt pri roki. Kar pestro. Rdeči ribes, spet to matil, ki raste tu divji. Lega, ta je lani rasel tukaj, padu dol, rase divji. Spet tle, evo, ta je čajota, če poznaš, čajota. Čajota poznam, ja. Tako, evo. Tle imam vnuter tele polno liste. Pestro imaš. Velik si delo, velik si delo. Na voda, delo. Se delam, sem tu, ja. Na voda, evo, tle je pa naš prijatelj, tu pa poskušam to leto. Kaj pa je tole? Pa, če poznate, zemlja, cvetlice. Je krasen ali ni? Je krasen, krasne bodice ima pa cvetke. Čak, kva bi to bilo? Ta je pa liči paradižnik. Liči tukaj, paradižnik. Tukaj se že debeli, recimo, ali pa tam, jeste, ta se že debeli. Rata tako, kukor... Tomatil skoraj, v takile srajčki, no. In rata tak majhen rdeč. In je kukor melona, kukor češnja ima okus. Liči paradižnik. Dejte si nabaviti ali pa pridite k meni poseme, če ga bom imel zlosti. Kar pestro semensko banko imaš. Ja, krasno. Tlele si kar močen na krasu. Ampak je treba voda, ne? Voda je pa treba. Ne? Voda je pa treba. Mogo eno Mojzesovo palca dobiti. Da boš po kakšni skali udaril, da pride v izvir. Gremo naprej, če imaš še traka filmska. Tle imam še imaš en vrt. Tle je še starejše, tle je že prej, že starši so sadili to stvari. Že prej, nekaj prej smo živeli v tej hiši. Ne? Tukaj je še starejše vrt. Tle pa vzgajaš sadikice. Tle pa vzgajam sadike, ja. Ker je tako lepo v zavetju malo, ne? Tle imaš pa
delovne stvari. Ja. Zdaj je pretoplo, da bi jih čeprav bi jih mogo tako zapraviti. Kaj je to? Imam, ja. Tako, hruška, rdeča. Smiljena hruška, ja. Rdeča hruška. Rdeča. To pa že dolgo nisem videl. Ta gre pa zdaj v moj trebušček. Misliš? A misliš, da ne? Če ni, če je trda še. Aj, pa bubo. Ta je, tu sem dobil eno darilo, citronko. Dobro, dobro. Tu so pa goži jahode, ki sem jih iz Kosoveli, ten kaj mama kupila. Jih zgajam. Evo, in ta je pa zate. Ta je pa, veš kaj pa ta? Tam si pozabil pogledati. Ta je pa malina. Rumena malina, taj bo pa zate. Uh-huh. Te pa nimaš, ne? Ali imaš? Nimam. Dobro. No, to je to. Gremo zdaj lekše naprej, če je še pijenska traka. 11 minut. Ja, ja. Je že posnetek dolg. Boš malo rezal, daj. Ne bom rezal. Ne vem, povej, ki je pameten ga vmes, pa nam bo rezal. Ne da se mi rezal, ki pa je preveč. Prav. Časa mi to zavzame, jaz direkten ga. No, zdaj gremo naprej. Z prve. Gremo naprej pogledati operacije, bi rekli, ne? Kmetijske operacije, tukaj so operacije kompostiranja, ne? A, to je tudi tvoja se? Ja. No, to je tudi zanimiva zadeva. Ja, to buča je tako iz mreže. Buča čez, da ima avtomatsko senco. Tako, ne. Jaz imam že 30 bučk sem pridelal. Ja. Ampak imam une špagetarce, najhitreje naredijo. Ja, so take, dvokilske. Super delajo. Ne gremo naprej, ne. Tle je cesta. In vse pa vsot je kaj, ne, kako bi rekli, rodovno posestvo, ki morajo biti drevesa okoli. In tudi cvetisa, okolik sem jih pobral že vseeno tono. Ne, ne tvoja pač. Ne moja, ne. Ja. Evo, tle je prvo oreh. Tako rodovno posestvo bi rekli, no. Vse okoli so drevesa, ne? Vse okoli so drevesa. Tako, ne. In to je tudi... kompostiranje moje, ne? Kompostiraš, priden, mase bo. Ja, to od vseh sosedov poberam vse, ne? Ja, pametno. In pol tukaj so operacija uoglje, dva soda, bom še enega verjetno vzel. In pa tu je operacija uoglje tudi. Robe. Tu mi prinesejo sosedi, tam, ki ima vrtnarstvo, eden in mi prinese. Prijazen fant. Cipres je pa kul. Za pepel, cipres je kar pa nisem. Karkoli je za uohnje dobro, karkoli. Karkoli. Celo koruzne. To si naredil zdaj, to si kupil. To je kupila mama, ker ona ima veselje za živali, jaz ne toliko. No. Kokoške bojo, jajčka bojo. Da bojo kaj kokoši, ja. Tako. Registriran. Tle ima še en vrt. Tle je pa operacija sadovnjak. Sadovnjak. Ta vrt je tudi tvoj? Ja, vse je, vse je. Pa ti imaš ogromno. Sedi bravo, ja. Pa imaš elektriko not? Ja, ja, ja. Škrta, ja. Ne? Končne celice. V glavnem. Luna, pazi štrom. Ja, ja, zdaj tu smo tudi pred 10 leti, koliko še malo manj, posadili te mandlje, ne? Mandlji se to? Ja, je težko. Čeprav je zemlja navožena, je vseeno težko zgojiti, ne? In jaz sem tu se prematral in prekopal in preuvoril, jaz sem da uspolil, oj, jej, vse svrti. Zdaj je končno nekako malo pognalo vse skup. Zdaj sem dal šmarno hrušico, ti to znaš. Ja. Zdaj sem dal eno iz semena vzgojeno. Šmarna hrušica tudi. Eno iz semena vzgojeno, tole marelico. Marelic. Ta je cepljena marelica, ki bo imeli malo. Ta je presko, vinogradnička, ta je figa. Evo, in končno sem tudi došakal ene mandlje, ne? Zdaj, ne? Dva, tri. Tri mandlji. Tako, ne. So pa to ne 5-6 let stare drevesa, ha? Ja, nekaj takega, ja. Tle ima še norek. Orek, tisti je pa, tam bom pa dal, če poznaste, kobulasto oljčico, tu že ven, naprej, ker shranjuje dušik. Tu je pa skorž. Skorž? Ja. Skorž, ja. Take zanimive stvari, bolj ko je zanimivo, bolj rajš kupama pa ne. Kaj pa de? Ja, skorž, kaj pa je to? Šel je. Ja. Nutar je še pol gozdiček naš, ne, zdaj gremo naprej, ne. Še je, fantje. Še boste imeli kaj videti. Ja. Tu so lešniki. Amadejev rajski, ja. Ne rajski, Amadejev rodovna posest. Rodovna posest, to dejansko nekaj tako, tudi velikosti, vse skup je
približno koliko pravijo, no? Da mora biti. Ne? Koliko mora biti? Še bazen. Da se zemlja odpre, pa da imaš izvir. Tako je. Potem tle imam pa trajna zelišča, pa trajnice, kako sem mislil tle narediti, recimo jagode, tle pa gladiole, šparglje, to sem mislil tukaj bolj. In tle sem pripelil spet te sekance iz projekta njihovega. Iz projekta njihovega. Ja, tako. Še tle sem dal spet te tomatile, pa tu. Zaenkrat, tisto je pa ožepek, tisto tam, tudi trajnica, ožepek, tisto, ko zdaj modro cveti, tam začenja. To je pa še traj, tisto nizko. Tako. Pa koliko vode ne dam porabiš tle, za vse to? Ja, da, da imam pa tele kocke, ne. Dosti. Dosti. Vsak drugi dan zalivati vse, ne. Jaz sem jo znosil na mojih dobrih 500 kvadratov, 300 litrov na dan. Oring sem zalival. Ja, seveda, vse si moraš, ne. To je pa, toč ne vem, če veste, ta je zanimiva zadeva. To je? To bi bilo pa, ne vem. Jagodičnica. Evo, tu se začenjajo cveteti. In to bo cvetelo jeseni po zimi. Cvetelo in tudi sadež bo po zimi. Ja? Zverjem, jel ne? Cvetičnica. Jagodičnica, kukar take jagodičnica. Jagodice ratajo, take rdeče jagode. Resno. To je jabolko, sem dal spet neke maline vmes. Tu sem pa prinesel tam od soseda, sem en kup vej, in sem se to zgrabil in take kariole sem prinesel dal. Ja, gledajte, ja, vidite, ne kurt vej, dejte. Ja, lahko oglje, lahko jih v oglje kurat. V oglje lahko, ne pa v pepel. Zemlja je tista, ki nam poveča rodnost, in da večje pridelke. In zemljo je zelo zastropljena in si treba skozi novo delati tole. Skozi. Evo ga ožepka, mi je zacvetel. To je trajnica. To je v angleščini hisop oziroma v nemščini isop. Zakaj se uporablja? Vem v Sveti pismu, to je tisto, ko so se očiščevali z njim. A je res? Kar piše, ja. Diši? Diši. Loh. Dobro je. Eno, trgam višek, da vidim. Tako to sem trajno zasadil tukaj. Deši? Za čim basta? Za očiščevanje. Za očiščevanje. Če si nečist, duhovno nečist, v žepek. Nečisti duhovi tudi, da boš lahko izganjal. Mečkam po žajblu, ma von. Tole je pa listni česen, poznaš, ne? Listni česen, nimam ga. Bo naredil seme zdaj nekaj. Je pa trajnica, ne? Trajnice so super zadeva. Tako, imam uno, če bulo imam trajnico, kaj liste uporabljaš. Ja. In fantje moji še nikom, še naprej da ima. Ja. Punce pozabljaš. Ja. Punce, zdaj ni punc prinec, ne? Mislim, znana. Ja. Punca, ne? Znama ni punc. Šparglov dost kaj tle, divjih. Šparglji delajo dobro, ne? Ne, tako po gozdu so. Po gozdu jih je tudi, ja. Črni lučnik. Črni lučnik. Ja, jaz pa znam te rastline, me zanimajo. Koliko let se že ukvarjaš tem? Ha, se pravi, ti si me navdušil za to kmetijstvo, vse je 2019 približno. 2019. Že prej sem bil pa, bi se reklo, kar navdušen človek. Ne? Ja, jaz sem začel to, ko sem videl, da s tem lahko spremenimo svet in da lahko pridemo v